Dober dan vsi skupaj, že zadnje 3 dni delam na mojemu celotnemu kolesarskem vodiču. V tem je vse opisan, kar sem se naučil v zadnjih 5 letih. Torej, kaj moraš jesti, kako moraš trenirati, kaj moraš trenirati, da predvsem zgubiš težo, da ostaneš malo bolj fit. Torej, ta vodič bo za vsakega, tudi za tiste, ki hočejo sam zgubiti težo in postati malo bolj fit. Torej, v njem je za zdaj ful podroben opisan sama prehrana. Bom naredil 3 različne plane, torej za 3 dni, 4 dni in pa od 5 do 7 dni. To so 3 različni plani, ki imajo eno isto funkcijo, da zgubiš kile in postaneš hitrejši. Mogoče ne samo za zgubiti kile, ampak tudi za zvišati svoj FTP. Zdaj vse te kratice, FTP, TSS, fitness, vse to bo noter opisan. Tako da, če te to zanima, imam po planu dokončati do konca meseca. Zdaj, ta vodič bo na voljo na mojemu Patreonu, tako da narod se tam. Za več informacij o samem vodiču bom pa itak sporočil pol, ko ga bom končal. Danes smo dobili en paket, USB hub za naš setup. To bom imel pol za napajati modeme, pa to in pa še tole. 5 port gigabit desktop switch. Torej, to je pa za ta setup, zato ker zdaj imam samo en kabel za internet in moram pol preklapljati, pa še narediti hotspot, zato da imam pol Wi-Fi od tizga kompa na ta komp. Tega sem rešil, ker to mi je res delalo dosti težav. Vidimo, installation guide. To je pa čist mičkan. Joj, tu koliko je mičkan. Moj telefon, še manjš. Da ja, 5 portov. Viš kaj na zadevca? Res sem mislil, da bo tale malo večji. Joj. Še kabel za napajati in installation guide. LAN gre v 5. In pa sem čik. Malo ni placano, ampak vidim, da je eden je prej. Okay. Zelena lučka. Kam ga bom dal? Toh kable, joj. Internet gre semle. Eden kabel gre semle. Drug kabel gre semle. Kabel gre semle. No, kako gre noter? Gre semle. Lučke svetijo. Zdaj lahko te adapterje sklopim. Prikladam kar nazaj poklopim na to, da bom imel za Wi-Fi točke. 1 gigabit, 100 megabajtov. Torej, če te zanima, koliko sem to naredil, da v bistvu samo eno miško uporabljam na obeh kompih, ko grem samo z miško dol, pa se ti tukaj pokaže miška. To lahko vidiš v tem videu, tukaj gor klikni, pa boš lahko videl, koliko sem to naredil. Torej, stikalo smo zrihtali, kable smo še popravili, kable smo še uredili, malo lepše izgleda. Ja, malo lepše. No, zdaj pa naš Q&A, torej vprašanja in odgovori. Kar začnimo na začetka. Koliko časa si že gasilec? Je vprašal Jošt. Že od 2007, po moje sem bil star 10. Čeprav meni se zdi, da sem že prej hodil na gasilce. To je v bistvu že navada v naši vasi, da postaneš kar gasilec, pa hodiš na vaje, pa to. Tam od 6 do 10 let se mi zdi, sem začel se z gasilci ubadati, recimo 15 let. Torej, Marko sprašuje, kjer čin imam pri gasilcih. Nižji gasilski častnik, zdaj mogoče bom šel še na višji gasilski častnik, tako da bomo videli, kaj bojo razmere povedale. Torej, zakaj sem začel kolesariti in kam je pritegnilo kolesarstvo. V bistvu jaz sem postal kolesar glih zaradi gasilcev. Torej, ko sem naredil prav tečaj za gasilca, sem šel pol še na IDA, torej za nosilec dihalnega aparata. Zaradi tega rabiš ti narediti fizičen test in pa teste.
Zdaj, fizičen del pa itak, takrat nisem še nič vozil, takrat se nisem z domenim športom ukvarjal in nič. Zdaj, naredil sem prav video za to, si ga lahko pogledaš tam gor je link. Zakaj si se odločil za kolesarjenje in da boš to snemal na YouTubeu, je vprašal Patrik. Zdaj, ful sem gledal te ameriške youtuberje, vlogerje, pa sem rekel, dajmo nekaj probat, nekaj narediti na tem, pa sem začel snemati te vloge. Prvo sem sam snemal, kar se tiče na kolesu, torej brez da bi kaj govoril pa to. Potem pa sem začel, moj prvi vlog je bil, ko sem šel v Kočevje in sem v angleščini, pa nisem vedel, da bi kar začel v slovenščini, ko sem že nabral gledalcev, naročnikov. Zaradi tega, ker sem čez zimo sem v bistvu jaz nalagal dirke Zwifta, pa sem nabral že 100 naročnikov, tako da pol sem rekel, ajde, če bom glih začel z vlogi, pač dajmo pol v slovenščini pa angleške podnapise in pol od takrat imam na vseh vlogih angleške podnapise. Si kar vzamem urco ali pa dve, da naredim angleške podnapise, tako da ne zgubim, bi rekel, naročnikov, ki so me že prej gledali, pa tudi malo bolj svetovnega vidika. Če ne bo glih ogledal, bom pa vsaj imel nekaj za spomin. Jan sprašuje, kjer je moj favorite kolo. Moj favorite kolo je S-Works, Specialized S-Works, ker sem ga že prav pri prijatelju. Ja, kar fajn občutek, no, res, kar dobro kolo. Zdaj, za najboljšo znamko kolesa, jaz v bistvu ne vem, če imam kakšno znamko, ki mi je res ful, da bi rekel favorite. Drugače mi pa všeč Bianchi pa Specialized. Kakšne dirke imam najraje? Ravninske, mešane ali klance? Mislim, da bom kar rekel klance, te so mi po mojem najboljši, ker če je sam ravninska, mislim, jaz sem že toliko lahek, da mi niso glih všeč, če je sama ravninska. Jaz sem dokaj lahek, čeprav je moj FTP kar visok, ni to, no. Je boljši tu kakšen klanc, ali pa kakšne dolge, recimo kakšna Franja, Alpe, Argonautski maraton, pač kaj tacga je tudi zanimivo, ker ni čist ravnina, ampak je tudi nekaj klanca. Tako da ja, bi rekel, klanci so najbolj zanimivi zame. Leon je vprašal, si bil na bike fittingu, če ja, kje? No, nažalost, prav na bike fittingu še nisem bil. Sem si kar jaz sam, v bistvu sam pa prijatelji so mi malo svetovali, koliko si naj naštimam kolo, koliko si naj sedež dvignem in pola ne. Malo si ga dvigneš, pa kolesariš še 2-3 tedne, pa če ti odgovarja, je v redu, če ne pa še malo dvigneš ali pa zmanjšaš. Matic sprašuje, kaj ti daje motivacijo, da toliko treniraš? To je pa dobro vprašanje. Jaz bi rekel uspeh. Ne samo uspeh tako na splošno na tekmah, ampak tudi recimo pri sebi. Bi rekel, da je en del je tudi recimo, da hočem zmagovati na klancih. Je pa res, da me ful motivira tudi ta event, ki ga bom naredil. Julija, v tem dobrodelnem eventu bom naredil 2600 km v 13 dneh. Vse je bilo tudi live na Twitchu. To mi nekako tudi daje malo motivacije, zaradi tega, ker moram delati malo več na sebi, malo več volumna, malo več baze, zaradi tega, da bom lahko celotno naredil, ker 200 km na dan ni tako malo, še posebej, če je 2200 višincev. Zdaj, če pa razmišljaš po drugi strani, torej motivacijo, da sploh lahko toliko treniram, v bistvu največ me motivirajo prijatelji na Twitchu, torej ostali streamerji, ki tudi Zwift streamajo na Twitchu, ker sem jih res ful dobro spoznal. Če se slabo počutiš, se sam z njimi pogovoriš, pa je pol ful lažji. Zdaj, en od njih, ki sem ga spoznal prek Zwifta na Twitchu, bo prišel na moj dobrodelni event in bova v bistvu skupaj prekolesarila vseh teh 13 dni. On je tudi rekel, da hoče obiskati Slovenijo, pa da videti, kakšna je Slovenija. Res dober projekt. Ne samo zame, no, ko imel družbo, ampak tudi za njega, ki bo videl celotno Slovenijo. Katja sprašuje, kdaj bom začel moj event. Ta se bo začel julija, 19. julija do 31. julija. Facebook event je tudi že na voljo.
To je bilo to od vprašanj. Upam, da ste uživali. Lajki video, narod se na kanal, podpri kontent na Patreonu in se vidimo naslednjič.